Pa smo nazaj, dragi veseljaki in veseljakinje v glasbeni skrinici. Z mano je v tem trenutku že nocojšnji gost, David Grom. Živjo! Zdaj smo pa uradno. Zdaj smo uradno. Živjo. Lep dober večer, kot se spodobimo. Lep dober večer vsem veseljakom in veseljakinjem. Jaz sem rekel, da bom danes prišel tako veselo na te veseljak in tudi na radio veseljak pred, ko da pričakujem en tak vesel intervju. Ja, se bo, veš, da si so obajena taka veseljaka, ne? A misliš? Ja, ja. Ampak, da te prva stara te vprašam, glede na to, da je danes 2. april, pa da bi včeraj 1. april, ne, kdo bi si mislil, a te je kdo pohecal? Ali si ti koga? Ker nekaj sem brala na Facebooku, boš to še razložil, ampak a te je kdo res potegnil za nos? Pravzaprav je velika škoda, da me noben ni. Ja. Ker bi mene lahko marsikdo tako zelo dobro na fore. Jaz mislim, da ni bolj naivnega človeka na svetu, kot sem jaz. Resno? Res, mislim, jaz bi lahko verjel vsako stvar tako. Ena stvar, ki je bila kao nekaj zelo smešna, ampak niti ni bila tako zelo smešna, je, da moj oči se je naenkrat nekaj začel resno pogovarjati z mano o tem, da bo šel on zdaj fitness vsak dan. Da bi pač rad bil navdih mladim ljudem. Ne. Pa sem bil tako šokiran, ok, ne, pa pet. Ampak sem potem dojel, da v bistvu ne gre pač fitness. da je bil 1. april. Ja. Kaj je bilo pa s tvojim Facebook profilom in s tvojo objavo na Facebooku? Ja, jaz sem napisal, da končujem svojo glasbeno kariero. Ljudje so tako zelo verjelno, kolikor je to pač tudi malo nemogoče to napisati. Mislim, če bi že res do konc ne bi napisal na 1. april. Ampak je pa treba pač tudi, fora je bila pa tudi v tem, da so ful verjeli, ne. Tako ful sem SMS-ov prejel, a je to, ej stari, a je to res, kaj zdaj je to, od prijatelja, ne. Noben mu nisi nič povedal, ne. Ja, mislim, ker njim ponavad povem, če bom kjer ga na fora ali pa kaj, ne, tako prijateljem, tako da Se vse zamolčil, ne? Ampak pravzaprav so oni vedeli, da je 1. april, ampak na nek način pojma niso imeli, ne? Zamaviš, kaj je fora? Se mi zdi, da se vsako leto pripravljamo na ta 1. april, ne? In ko je tam, ne vem, 30. marce, rečeš, aha, ne, čez 2 dni bo 1. april, zihar me bo kdo na foro, ne? Leto se je pa z veliko nočjo poklopili, ne? Ja, ja. In po moje smo res malo pozabili, no? Jaz sem pozabil, dokler nekdo me je spomnil, ne, točno kdo. Tako da sem, to je bilo po mojem prvič, da sem nekaj tazga naredil na 1. april, ampak zdaj oznanjam vsem, ki me radi poslušajo, ki me spremljajo, ne, da David Grom sploh še začel ni z glasbeno kariero, kaj šele. Da si rekel v bistvu dobro jutro glasbeni karieri. Ja, jaz imam še toliko let, da bi jo sploh še končal. Ja. Okay, pa. Sem s tem aprilom, res sem recimo včeraj doma, ne, po dolgih letih, in sem prišla danes v službo in je bilo tako berem, ja, YouTube bojo ukinili, tako berem. Oh, katastrofa. Pa pa tako, a ja, 1. april, a veš, ne, to je to, ker enostavno pozabiš. Na prvi pogled, ne, torej, ko prvič prebereš neko stvar, ja, verjameš, jaz sem tudi vse verjel. Tudi. Pa začnejo možgani delati, ne. Ja, ampak v bistvu je zelo smešno, da možgani vedno šele po drugem planu začnejo funkcionirati. Ne vem. Drugače, s petjem si začel, smo se pogovarjali prej leta 2005, si bil star. Razračuni. Vse si mi povedal, no, 12, ne. Bravo. Pa si v bistvu začel v televizijski oddaji Veseli mikrofon, ki je takrat vodila Tanja Žagar. Kaj si pel? Nam lahko dejansko zapoješ, ne? Jaz sem pel pesem Juhu Bande, Bum Bum. Bum Bum, srce razbija, ko vidim jo, kaj če mi eksplodira, ni mi mar za to. In ja, bravo. To je pa že večji aplavz, kot na mojih nastopih. Ja. Ne, sem si. Vse sem ti že prej povedal, da bi ta pesem morala biti moja. Jaz sem si jo prilastil že takrat v tej oddaji. Če sem se prejavil na to oddajo, kjer so iskali mlade talente. In tako zelo samozavestno stopil na ta nek odr te oddaje. Te oddaje me je opazil Miki Šarac, ložba Gong Records. Z njimi zdaj sodelujem že 7 let in sem zelo zadovoljen. Mislim, da je pomembno imeti dobro ekipo za sabo, jaz jo imam. Jo imaš, ampak recimo, ne vem, kaj si star 12 let, pa si rečeš, kaj, iz danes na jutro, jaz grem pa na TV, grem pet, a si rekel, kaj je očito v mamici, ne? A sta rekla, ja, ste se kaj pomenili prej? Ja, to je prišlo tako zelo spontano in nenadoma. Mislim, moje dva starša mene nikoli nista nazaj držala. Niti nazaj držala, niti forsirala. One dva sta bila pravzaprav malo presenečena, ker niste niti toliko pozornosti name metale. Jaz sem bil mlajši otrok, jaz sem drugi otrok in je pač
To je tako vedno tako, ne, pač starejši, ne, tisti, v kateri, drugi je pač tako malo za rezervo, ne. Pa malo bolj razvajen, ja, ne, mislim, ne, ja. Pa tudi malo bolj razvajen, ja, valjda, tudi to, jaz sem tudi malo bolj razvajen, valjda. Ja, in potem sem se zavedla, da skozi pojem, pa vse, ja. Ampak oni dva nista nič, kar se glasbe tiče, v nikakšnem primeru nista nič se ukvarjala z glasbo in nista vedela sploh, da sem jaz res talentirana, uh-huh, ali ne. Uh-huh. Tako da, kar sem jim povedal, da bi se rad prijavil, sta bila tako, prav ne, pejt. Pa pejt probat, ne. Pejt, ampak moja sta globoko v sebi, tako bila ful, mislim, da bi bilo strah, da bom kaj zafrknu, pa da bom tako. Ali pa da bi bil razočaran, ne, pa da bi te potem mogla to lažiti, pa ja, se v redu, pa bo ja. Šel kdaj drugič, pa tako, ne. Ja, mislim, ok, to se je tako nekaj stvari, ki se starši boje, ampak, a si predstavljaš, da bi jo tam osramoti? Ja, dejno, se si pač otrok 12 let stara, veš, se ni, da, ja. Da ste šli neko globalno politiko, ne, si sam pev, ne. Oh, jo sem to zelo resno vzel, to je bilo bolj resno, kot kakršen kol dnevnik, pa globalna politika, pa vse. Pet je. Kaj si pa poslušal, ko si bil star 12 let? Jaz sem bil takrat velik oboževalec skupine Rock'n'Band. Aha. Pa mislim, da je bilo takrat tudi kakšen, takrat je bil ravno tako, je ven prišel Omar Naber, 2005. Uh-huh. Tako da sem tudi to zelo rad poslušal, takrat mislim, da me Tanja ravno oddaj vprašala, če bi jaz imela zdaj magično palčko, kjer ga ja. Pevca bi se spremenil. Ne morem se spomniti, da sem rekel Rock'n'Band, torej Rock Ferengja ali Omar Naber, nekdo od njih. Zanimivo, zanimivo, sprav, imaš neke, imaš rock dušo. Rock? Ja. Je mogoče. Pravzaprav v mojih pesmih se to zaenkrat, če ne slišam, ampak. V pesmih ne, ampak verjetno po duši pa bi lahko rekla, ne. Ja, točno to, ja. No, pol tega leta 2005, oziroma si posnel pol prvi video spot za pesem Ta ljubezen, ne? Tako, jaz sem takoj tako pa malo poprejel za delo in posnel. Veš, ko sem to zdaj lepo rekel, poprejel za delo. Poprejel za delo. Pa kako te je to ratal, prvi video spot, kako te je spot zgledal? Vse sem že rekel, mislim, jaz sem jo srečen, mene je opazila založba Gong Record, zelo, tako zelo hiter in sem... In smo takoj začeli delati, no, takoj smo posneli prvi video spot, prvo pesem in malo se bom zdaj pohvalil. Sploh zato, ker se mi to zdi tako malo smešen, ne, ker v zadnjem, mislim, zdaj bo že 600,000 ogledov, torej več kot pol milijona ogledov ima ta pesem, ta video spot že na YouTube. In so tako malo šokirani ljudje, ki me vidijo, da nisem več mali David. Ne. Da si zrastel. Ja, pa od 2005 do 2013, kdo bi si mislil? A ne, pa sploh tako, ker imam brado, pa tako. Ja, ja, ja. Pa videl, zdaj sem še tako prišel malo tako. Ti, kako pa je pet 12-letnikov ljubezni, če je naslov Ta ljubezen? Verjetno nisi pel o solati, ampak si pel dejansko ljubezni, ne? Mislim, kako si interpretiral, recimo, sam besedil, a se spomniš, a ti je bilo težko, a si ga razumel? Ne. Ne? Kje pa? Si sam pel. Mislim, jaz nisem te pesmi, mislim, jaz sem, veš, pravzaprav sem jo razumel na tej neki svoji otroški ravni, ja. Ne, ki je bila takrat. Poje ta ljubezen res je nora, včasih sreča, včasih mora. Jaz sem to razumel na tak način, joj, ki kušljam kakšno punco, pa ona mene noče nazaj, ne, takrat, ki je bilo to tako. Ja. Na tak način, da bi pa jaz tako zdaj res nekaj zelo resno vzemel, niti ne. In to sem tudi na tak otroški naiven način tudi zapel, no, in mogoče se to ljudem tudi toliko všeč, ko poveš. Ker interpretacija je čist tvoja, ne? Ja, pa si bil zaljubljen pri 12 letih? Jaz dobil že kakšnega ljubčka takrat? Takrat ne. Sem se prvič kušnil. A dej nehi, pri 12 letih, ja. Takrat sem imel prvo punco, takrat sem se prvič kušnil in se spomnim, da nisem hotel nehati se kušati. Zanimiv. Ja. Ja, resno, tako je bil prvi francoski poljub. In... Že pri 12? Ja. Res? Jo, kdaj pa si ti začela? Ne bom ka mami gledat, tako da ne bom. Vse moje mami tudi gleda. Ja, jo, jaz sem takrat imel svoj prvi, nisem hotel nehati. Mislim, jaz se spomnim, da sem s to punco Bogareva. Ja. Mislim, tam sem jo res mučil, tako sem... Mučil si jo? Mislim, kar zagrabil sem, pa tako dolg časa je trajalo. Jaz sem bil odločen tako na, pri muske očitno, kot pri puncah, ne? Mislim, fajn je bilo, mislim, pa salmi je. Ja, se verjam, da gre mi rajš na glasbo, da ne bojo starejši ljudje doželi kakšnega infarkta tlele, ne? Ah, v glavnem, ti si bil na res ogromnih festivalih. 2007 je bil festival v Bosni in Hercegovini. Ja, 2007 sem bil v Bosni in Hercegovini, požel prvo zmago internacionalno, ja. 2008 na Poljskem, ja. Tudi prejel prvo nagrado, 2009 sem šel v Makedonijo, takrat sem šel v Makedonijo, prvič v Makedonijo, potem sem malo imel pauzo, do leta 2012, torej do lani, ko sem se pa odeležil kar treh festivalov. No. Prvi je bil v Belorusiji, ja. Daleč,
Daleč, daleč. Daleč. Lahko bi šla z mano na avion, ki je tako dolga pot, težko bi se imela fajn. A res? Ja. Jedla rašide. Rašide? Pa pila viski. Lej, za te bi naročil tudi vino, no. Šampanjec. Evo, kaj smo navače, grem na avion, pijem viski. Aha. Veš to prešvercaš? A kako pa to prešvercaš? Ja, mi, kaj smo šli v New York, smo kupili tam na unem duty free, ne, pač viski, pa ne vem, ali bil gin ali kaj. In smo v glavnem spili vso Coca-Cola, ki je imel na avionu, pa vso Pepsi, ker je bilo treba pač mešati, ne, trije fantje pa jaz in pač šunim stevardesam ni bilo jasno, zakaj bi mi skozi Coca-Cola pa Pepsi, ne. Izredno izobraževalna oddaja. Ja. Halo, halo. Dobar večer, prosim. Dobar večer. Dobar večer. Kdo je zna? Kaj, treba malo narazem, da ste sta preveč srpla. Kaj sta preveč? O temi pogovora mislim, prosim. Aha. Ja. Ja, pa ne, no, ne paševa skupaj, nisva dobra. Ja, tam Davida, veš, ne, no, vse je javno, vsi gledamo. Dej se počata, kako Aha, no, dobro, hvala za opozorilo. No. Ja, no, lepo prosto. Kdo nas sploh kliče? Jolanda, prosim. Ja, Jolanda, Madoniš, dejte preden moralizirate, saj povejati, kdo ste, ja. Da vemo. Ja, ne, moram pa vzpeti sprava tvoja, no. Zdaj se pa že tresem, zdaj so se mi hlače začele. Jolanda, ne, Dani, mi pa se že tako poznamo. Iz kje pa, gospod Jolanda, samo spomnite me, prosim. Pa Tani Žagar, mi je bil si pel. Aha, na kjerem koncertu ste? V cerklah. Ja, to se pa spomnim, mislim, če ste prava. Ja, mislim, da ja, no, pa še ena starejša gospa je bila zraven. Pa se pa spomnim. Lepo, da ste poklicala, pa mi pa povedala to, kar je treba. Lej, lepo bi bilo tudi, da že še tačno pesemca novo sestavila. Brez problema, se bliža tudi ta dan, no, ko bo išla tudi moja nova pesem. In upam, da vam bo všeč, bom že posnel svoj četrti video spot, no. No, no. Se čakamo. Kaj pa, gospa Jolanda, če sem že tako ste me zmoralizirala, kaj pa, sem se prav uštimil pa tako, kaj pa to, kaj pohvalite. Zdaj pa je vse v redu, ne, jaz sem nič proti. Mogoče se jih lahko, lahko dožiš s CD-jama, ne? Ja. Ti se mogoče te me pokušta, no. Hvala lepa sicer, da sem vam vrgu usta pohvalo za samega sebe. Ja, ja, ja. Pa še nekaj bi rad povedal, samo to, da ko ste tako lepo poklicala pa napovedala svoje, vam sigurno dobite moj prvi CD. A je prav? No, hvala lepa. No, Jolanda, evo. No. Upam, da boste uživala v poslušanju, no. Lej, že tako smo uživali, tako da ni problem. No, evo, boste še. Hvala. Bova midva zdaj šla na kratko pauzo, modalen video spot. Pa greva vsako svoj kot sedeti, pa je pa nobenih vročih tem več, ne? Mogoče, okej. Okay. Sej tako hudo spet ni, no. Manj vroče. No, sej sem vedla, da ni to hudo, ne, Jolanda. Manj vroče, je prav, gospa Jolanda. Manj fušarije, mora biti, ne? Sam to je pa res, a veste, da sem jaz danes na Facebooku gledala, koliko poževalk ima David, Madoniš. Ne, jaz sem razmišljil, sam to je pa dobro, ker se ogreje. Ja, ja. Jaz to sem pa že slišal parke, da sem sramežljiv. Ajo. Jolanda, jaz upam, da boste uživali ob CD-ju Davida. Tako da hvala lepa za vaš klic. Bo vas... Hvala lepo steha na prejšnji poti, pa v pesju, pa v CD-ju, pa tako naprej. Pa ostanite na liniji, veste. Najlepša hvala, gospa Jolanda. Lep pozdrav vam pošiljam. Čau, čau. Lahko noč, tako kar ostanete na zvezi, da bodo pobrali vaše podatke. A si slišal? Do zdaj sva jih pa slišala, ne? Ja, to me ti prevezi, dekoncentriraš, pa pol na take teme naletiva. Jaz ne morem pomagati. Pa toliko let sva razlike. Veš kaj, bomo si mi pogledali zdaj le tvoj prvi video spot, nocojšen, veš, da mislim na te. No, evo, spet tematika, ne, smo spet tam. Kje ste snemali video spot? Video spot smo snemali na lepih krajih naše preljube in prelepe Slovenije. Ne bom ti povedal, kje točno, te bom reš. Ja, bom reš, te odpelil, kdaj malo, da vidiš. Aha, okej. Ampak je pa tak lep poletni. Čak, zdaj pa mene moj klical na telefon, veš. Dobro, da mene nima kjera poklicati. Aha! Mogoče pa, gledalke in gledalci, kaj če jaz probam na heca Davida, da en CD sva že dala, pa še enega bova dala preko SMS-ov, a šel na zmenk s kakšno? Da zbereš eno izmed vseh, ki bo poslala SMS
da zbereš eno, pa da greš na eno kavico. Najboljši zmenek z Davidom Gromom je, da pride na moj nastop. No, evo. To je najboljši zmenek. Jaz takrat sem popolnoma razdam, takrat sem najbolj sproščen, viš, da je zdaj gospa rekel, da sem malo sramežljiv. Ja. A na odru nisem toliko. No, evo, bom jaz probala zlobirati tole, vi pa si zdaj le pogledajte njegov video spot, veš, da mislim na te, pa bomo kmalo spet skupaj. Šala si mi glavo in srce, skupaj sva se smejala in pila, skupaj nore stvari sva počila, zdaj pa konec poletja nama prinaša slovo. Veš, da mislim na te, veseljakinje, z mano je David Grom, živjo. Mila se bova zdaj držala striktno takih hladnih tem. Torej, David, vreme se je pa kar na redu. Vreme se je pa kar na redu, gromovito. Gromovito. Veš, kar grmi na osto. Dobro, to še ne. Ti pomlad pravijo, da bo šele po 10. aprilu. A res? Ja. Jaz sem ful rad pomladi, jaz si želim malo več pomladi. Tako liš nabirati trobentice pa zvončke. Ne, pomlad mi všeč tako, ni preveč vroče, ni preveč mraz. Srednje Madžarsko. Ja. No, bova zdaj ostala pri teh hladnih vodah, da ne bo okay. Jolanda spet klicala, pa nama jih spet napela. Da nadaljujeva z intervjujem, v bistvu si ti koncertiral poleg Tanje Žagar, če sem jaz prav prebral, oziroma z njo si bil na turneji. Ja, jaz sem v teh letih, kdaj je Tanja Žagar začela s koncerti, leta 2008, uh-huh. nastopil na njenih več kot 70 koncertih kot gost, tako da sem se nabral ogromno izkušenj. Veš, Tanja mi je dala ravno priložnost pri 14 letih, da v bistvu vidim, kaj pomeni nastopati pred neko tako veliko maso ljudi, ne, kaj jih na njenih koncertih pač ni malo.
Tako da se zahvaljujem v tej priložnosti za to, sem se ogromno naučila. Prebrala sem tudi, da v 15. obletnici delovanja Foxy Teens, da je bila prav tebi podeljena ta čast, da si dobil prvi priložnost, da si posnel priredbo Naj pada, zdaj dež. Kaj se reče? Zanimivo mi je malo se gledati. A ja, ja, ker imamo, a veste, imamo tukaj v studiju, imamo še televizijo, pa se vidimo, ne? Ja, nimaš vsak dan priložnosti, tako videti pa malo analizirati. A veš, nekaj drugega je ogledalo. Kako sediš pa to, ja. Veš, mislim, včasih se mi zdi, da sem malo preveč tako... Da se pukla zdržiš. Ja, da se pukla zdržim, pa sem zdaj tako, veš, pa se zato skozi gledam, kako... Okay. Ja, ja. Nima. Lima veze. Naj pada zdaj dež, priredbo? Naj pada zdaj dež je pesem, ki sem dobil priložnost za pet. Ja. V bistvu mi je Boštjan Groznik, je tisti, ki mi že tako piše ogromno pesmi. On je napisal tudi pesem Naj pada zdaj dež. Uh-huh. In me je povabil k sodelovanju, če bi si želel to pesem za peto, 15. obletnici iz te skupine. Tako da z največjim veseljem in moram povedati, da sem bil zelo počaščen, no, to ni mala stvar. Ja, ja, ja. Kaj je bilo pa zemo? Pripravili vsi pesem, pa pol na konc ni šlo čez? Ne, jaz sem pesem zavedno, ker boste naslednjo kot video spot tudi videli, ne vem koliko časa nazaj, mojem dve leti nazaj, pripravil za festival EMA, ampak takrat so ravno spremenili pravila, ne, kaj je bilo, nekaj so povabili avtorje ali pevce, ne vem kako je bilo, tako da pač ta pesem. Se veš, v kuhni moraš skozi mešati, ne, pa v loncu tudi, da se ne prške kaj. Dobro, to se jaz ne vtikam ravno preveč, pa tako ne znam kuhati. Ja, ja, ja. Tako, da ne znaš kuhati? Ne. Halo? Kjera me bo pa imela, se vem, grozen. A hrenovke još pa jazno skuhat, no? Daš v vodo pa 8 minut. Jaz sem nekrat naredil za božično večerjo hrenovke. Aha. Moja mami je delala, ja. Oče je tudi delal, jaz sem bil... Naša urednica Sabina, mislim, da je tole ni hrenovke na stojne način. Res, jaz sem bil sam doma in presežem, če bi kakšna punca prišla, pa kdorkoli prišel okusati te hrenovke, bi bili očarani. Res so bile dobre, najboljša božična večerja. Še fajn sem dal tako dekoracijo, malo... Kaj, kečap pa zemfa, kaj. Res, super je bilo. Mogla bi pogledati. Kakorkoli že. Ja, sem pravil pesem zavedno, tako ti nisem mogel predstaviti, tako da... Noč, je pa na video spotu. Kaj pa s tole... Ja, gospa Jolanda, meni je prav žavno, ampak... Da si uspel z erotično balado Lepa si moja. Lej, mislim, ne, lahko me linčate, ampak erotična balada. Od kje je? Tanja Žagar je besedil napisala, če se ne motim, ne? Tanja Žagar je napisala, ja, besedilo za to pesem Lepa si moja, ki je hkrati tudi zmagovalna pesem festivala Zlaten kesten v Bulgariji, z katerega sem se vrnil septembra. To je taka zelo, zelo lepa balada, čutna. Jaz jo tako z veseljem zapojem in... ljudje pa pač očitno radi tudi slišajo na koncertih, no. Aha. Spet jih bova slišala. Halo, no, halo. Dobro večer. Čer? Čer? Tu pa Marija iz Gorenja. Marija, kako ste? V redu. V redu. A imate kakšno vprašanje za Davida? Ja, prav lepo ga pozdravim in mu želim veliko sreče. Hvala lepa. Lep pozdrav v Velenje pošiljam. Ja. Čakajte, kako ste rekli, da vam je Marija, ne? Marija, ja. Kako je v Velenju? Kakšno je vreme? A mal, ja, pa sneži, moram jaz... spet sneg, ja. Moram jaz ja, prideti, ja. Da bo vsaj deževalo. Ja, ja, da bo mal bolj vroče. A je vroče, okej. Okay. Marija, sicer spremljate Davida na njegovi poti, ga poslušate? Ja, poslušam. O, najlepša no, hvala. Poslušam radio, veste ja. No, evo. To je najboljši radio, kar je. O. Je se zato pa so dobili Viktorja, ne? Gospa Marija, lahko vprašam, če ni skrivnost, ne? Da mi poveste, če vam je kjera moja pesma, mi je najbolj všeč. Če ne pa kar en naslov udarte ven, tudi če se ne spomnite nobene moje pesmi. Ti te vek gleda, ti si mlad nekam. Veš, da mislim na te, ta ljubezen? Ja, ja. A to smo prej videli. Bravo, ta je vaša najljubša, super. Ja. Super, me veseli, najlepša hvala, me veseli, da me spremljate. Lahko noč, Marija, lepo se mejte. No, še enkrat moram povedati, da ta drugi CD bova podelila preko SMS-ov ob koncu oddaje in sicer pošljete na VS presledek, TV, napišete naslov vaše glasbene želje, pa dopišete zraven CD in pa pošljete nam 3737, pa bo na koncu računalnik izžrebal enega srečneža. Sicer, kaj ti počneš v prostem času? Ba je učiš hip-hop tudi? Terem, kuham, čistim. Kako kuhaš, če si prej rekel, da ne znaš kuhat? Hecam se, malo šale, veš, vse se človek lahma. A se lahko malo pošal? Ampak da znaš prati, to je po redu. A vidiš? Ja. Ne, drugače ne znam prati, mislim. Jaz če bi bil gospodinja, to boš da... Dve levi roki.
Dve, ne vem kakšni roki. Ne, so resno, kaj počneš v prostem času? Ja, v prostem času jaz sicer učim hip-hop. Uh-huh. Od 1. do 9. razreda, mladino po osnovnih šolah na Gorenjskem. To je pravi poklic. Tako poleg glasbe je to, to se pravi, glasba je moja prva ljubezen, petje, pa pa prije takoj za tem ples. Ples. Koliko časa si treniral hip-hop? Verjetno si ga mogel plesati, da ga lahko tudi Ja, nekaj časa sem treniral hip-hop, pol sem nehal, zaradi nekih ker zelo je bilo težko uskladiti s petjem in z vsemi stvarmi, pa tudi šolo, takrat sem v šolo hodil. Zdaj pa pač so te stvari malo tudi lažje, ko učim, ne, tako da upam, da ne bom daj v tej situaciji, da bom mogel tudi ples pustiti, ampak pač itak je petje moje prve ljubezen in temu, da vam vsakem primeru prednost. Halo, halo, kdo je z nami? Lidija? Silvija. Silvija, pardon, malo slabše se slišimo. Čer? Silvija? Je Silvija, veste kaj, dejte televizijski sprejemnik utišati, pa se pogovarjajte z mano pa z Davidom preko telefonske slušalke, pa se bomo bolje slišali. Je, zdaj v redu? Ja, zdaj pa super. Jo, odlično. Kar povejte, Silvija? Ja, zato sem poklicala, kako da sem jo sreča, da pozdravim Davida Kruma. Zdravo, Silvija, lep pozdrav. Kam pošiljam pozdrave? Pozdravim, David. Kam pošiljam pozdrave? Zdaj vas poslušam, pa sem si rekla, da bom poklicala, da te pozdravim v studiju. Lepo, da te vidim. Hvala lepa. Odkot pa ste, Silvija? Maribor. A Maribor? Štajerski kraj. Čuto ti Maribor. Da te dolgo nisem videla. Aha, ja. Popa, evo, popa, tako, prvoščite se me, zele. Poglejte se. ti bi bil toliko dober na tržnici, kako bi ti solato prodajo, to še videl. Hvala lepa, sem vesel, da ste poklicala, pa jaz res upam, da v Mariboru nastopam 19. aprila, srednja zdravstvena šola, mislim, neka prireditev, tako da ste lepo vabljena, da prijete v Maribor, pa mislim, da mu neki pesmi zapev, tako da z največjim veseljem vas povabim in upam, da se vidimo. Srednja zdravstvena šola v Mariboru. Aha, 19. aprila. Tako, ne vem, jaz prisežem, da ne vem točno za kakšno prireditev. Se verjetno boš na Facebooku tudi objavil, ne? Bom pravočasno objavil na Facebooku, ne vem točno za kakšno prireditev gre, ampak kaj pa ima veze, tam bom. Torej, da bom pogledala, če boš na Facebooku objavil, pa pozvotim se zdaj pogleda. Odlično, pa se stipkamo na Facebooku, ne, sigurno, Pols. Ja, bom pogledala tam se. V redu, hvala, Silvija, za vaš klic. Ja, pa lepo zdrav, pa sem ga tudi odšavi, da bi pa prečno možno doma, pa se vidimo, da. Hvala lepa, pa čim hvala bolj sončno vreme v Maribor. Ja, lepo bolje. Lahko noč, lepo se mejte. Ja, ženske očitno norijo z Dabo. Na Facebooku, ko sem gledala, imaš kar precej oboževalk. A si srečo, recimo, kdaj si imel že posla s kakšno, ki je bila obsedena s tabo? Ne. Ne? Mogoče... So normalne oboževalke, če lahko temu rečemo? Ja, mogoče me to še čaka. Mogoče te to še čaka. Tebe po moje, zdaj nekaj gledam, ti si mi zdaj nekaj nevarna. A jaz sem ti nevarna? Jolanda že tipka, jaz jo že kar vidim. Ne, hecam se, gospa Jolanda, da, me samo, ne boste, ne, da mi ne boste zamirala, ne, ne, to je vse hec. Se malo šalim, no. Ne. Ampak kakšna darilca podova dobiš od oboževalk? Velike dobim tako plišaste igračke, pa kakšne lepe pesemce dobim, ja, za ja. Rojsen dan dobim kakšna pisma lepa. Enkrat je neka mi tudi zaigrala moja pesem na klavir, a na kitaro, tako, zelo lepo. Koliko pa imaš recimo teh pliškotov? Za koliko vreč ali pa recimo? Ja, za koliko kil? Ja. Le vem. Velik. Kaj so ponovati medvedki? Medvedki. Peski, slončki. Zajčki zdaj za veliko noč. Aha, se pravi, grejo tematsko. Grejo. Ja, nekdo je že z nami. Halo, halo. Halo. Ja. Ja. Dober večer. Dober večer. Pozdrav vam pa Davidu. Kličem v Prekmurjem. O, dobar večer, dobar večer. Mislim, da David pozna kdo z Tanjenih koncertov. Dajte mi sami ime povedati, pa bom takoj vedel. Melita. A ja, Melita, ja, lepo zdrav, živjo. Ja, lepo zdrav. Zelo lepo, da ste poklicala, jo, to je pa ja, redna ja. Spremljevalka Tanje Žagar in potem pač posledično, ker prihajata na njene koncerte tudi mene, ne, tako da, lepo, da ste poklicala. Ja, ja, moram pohvaliti, da je super fant, super nastopi, tudi njega večkrat spremljamo. In moram povedati, no, da tako samo dalje, pa bo vse uspel.
še bolj kot jaz. Oh, joj, hvala lepa. Ma odličnega menedžerja, odlična prijatelja, tako da dalje tako pa bo vse v redu. No, no pa, vidiš, same pohvale. Evo, hvala lepa. Ja, res je, sej imate prav. Jaz bom pa tako povedal, da mi to na začetku moje glasbene poti ogromno pomeni, upam, da se tega pač zavedate. No, hvala lepa. Dobro, fajn se še dalje mejte, pa vsem lep pozdrav. Hvala lepa za klic. Lep pozdrav. Adio. Nasvidenje, še enkrat ne omenim, da si lahko prislužite CD Davida Groma in sicer preko SMS-a. Pošljete na VS presledek TV, napišete naslov vaše glasbene želje, dopišete CD in pošljete nam 3737. Lahko pa nam vašo glasbeno željo napišete tudi preko Facebook profila televizije Veseljak. Pogovarjala sva se torej o oboževalkah. Prej si že namignil, da si samski. Kakšen tip žensk ti je všeč? Jaz vam rad ženske, nasplošno, tudi tako splošno osebe v svoji družbi, ki nimajo neke negativne energije. Ha, pozitivno energijo torej iščeva. To je v bistvu v današnjem času ful težko najdeti, sem dojel. Pa začutaš energije, mislim, vse poslušaš to, prepoznaš svojo intuicijo, ki ti reče, ta je v redu, ta ni. Ne. Bej stran od te ženske. Ne prepoznam jo, tem je problem. To je umetnost, ne? Ja, ne, to je res umetnost, ampak ne, vse se, malo se pošalil. Ja, pa če ja, res je treba imeti pozitivno energijo. Da ne maram ljudi, ki nasplošno imajo neke svoje komplekse in zaradi tega zaničujejo ostali ljudi. Ne vem, če me razumeš. Ja, razumem. Pa glasbeniki verjetno ste kar deležni, a ne? Pohvali, ne pohvali, vse veš, tudi Slovenci znamo biti. Pa kaj mi briga, kaj kdo pravi, kaj o meni. Rad slišem, vsako kritiko, ampak... Če je konstruktivno. Ja, tako, se nima vez, zdaj sem zašel malo s teme. Hoče povedati samo tako, rad imam ljudi, ki so pozitivni in to svojo pozitivno energijo prenašajo name, torej punce ne na zadnje, in da se od njih lahko veliko naučim. Ok, zanimljiv. Rad se naučim od sočloveka in od punce. Kakšno pa imaš recimo publiko, povprečje, kaj bi rekel? Bolj mlajšo publiko, starejšo? Kaj je tista ciljna publika? Ciljna publika so vsi. Ja? To so ampak recimo na koncerte. Ja, odvisno zdaj, kakšne koncerte gre, če je zdaj to nek koncert, so seveda tu starejši ljudje. In moram povedati, da so starejši ljudje tisti, ki velikrat, največkrat kupijo moje CD-je. To mi ful ogromno pomeni. To so ljudje, ki imajo neke izkušnje že za sabo v življenju in so se odločili kupiti moj CD. Sem zelo vesel. Tako na kakšnih nastopih, tako pa pač so seveda mlajše punce. Ne. Pa si vzameš čas seveda ne, za vse oboževalce. Ne. Valda. Tudi po koncertu, pa tako. Valda. Prej si omenil, da imaš 19. aprila v Mariboru koncert. Kje imaš še kakšne koncerte, da še malo promocijo narediva? Kje te bodo videli? Nedelja nastopam, torej nedeljo. Kjer ga smo v nedeljo? Sedmi. Bravo, vidiš, kako ti vse veš. Vem, kaj grem na dopuste. Ok, pa nač mi ni spavila zana, nima veze. Sedmi april? Sem v Šenčurju. To je nedelja. Potem, naslednji mesec sem še na Bledu, tega se zelo veselim, namreč jaz sem z Bleda. Jaz napišem vse na Facebook, dragi moji, vse preverite na Imaš Facebook. Imaš kakšno spletno stran, recimo za tiste, ki nimajo Facebooka? www.davidgrom.com, ampak... Dejte si narediti Facebook, prosim, jaz sem na Facebooku ful aktiven. Jaz na Facebooku marsikaj objavim. Še preveč kdaj? Še preveč? To ne moreš po moje preveč, ne. Verjetno pa imaš privat profil. Ne. Imaš samo enega. To je moj profil. Zanimivo. Zato pa je toliko zanimivo, veš, ka nimaš nekaj. Privatenga, pa zasebenga, pa službenga, pa ne. Pa še to te moram vprašati, zdaj, ko je bila velika noč, ti praznuješ to, kaj je tradicija pri vas doma, da nesete recimo žegnat, barvate jajca, pečete potico, take stvari. Mi jemo. Jeste? Kupljeno ali sami kaj naredite? Kupljeno. Prejšnje leto je moja mami barvala jajca, potem se je odločila, da jih bo kupovala barvana, pobarvana že. Okay. In leto se je pa odločila, da sploh ne bo barvala. Jaz sem ostal zdaj edini otrok v naši družini, moj brat se je odselil lansko leto. Moje dva starša zdaj, mislim, da ko mi čakate, da se jaz tudi že odselim, da se me losata. In sem vzel, sem vzel stvari v svoje roke in pobarvil leto svoj prvi pir. Enega celega. V čem si ga barvil? V čebuli? V flomastru. Zanimiva tehnika. In sicer. Skuhil sem jajce, imel sem pripravljene barve poleg sebe, ampak je potem prišel problem, da jaz to ne znam.
Pa sem pozdrav še vzel flumasta. Pa si porisil. Pa napisal gor, rdeča. To sem pa videla na Facebooku. A si videla? In ljudem, mojim friendom je to ful všeč. Dobra ideja, tako da jaz... Inovativno je, ne? Jaz to spodbujam vsako leto, sam tista barva, ki vam je najljubša, dejte jo na svoj pirh napisati, pa je. Pa je to to, ne? E, a kaj ćemo mazati? Se res, pa imaš pol vse prste tako. Zakaj? Stoj, čemu? Stoj na eno barvo, ne? Čemu? Ja. Kaj pa za naprej? Na črti? Ja, zdaj grem domov na bled, tako da... Zdaj, na kremšnite. Naslednjič, ko priješ, prines, prosim, kremšnite. Naslednjič, ko pridem... A ne? Ja, režija, bravo, bravo. Kaj bi vi brez mene, ker lobiram za vas? A kremšnite mi? Kremšnite. E, izgleda se mi zdi, da so najboljše kremšnite. Pa ne, ne smem laktoze, ne, ampak glej, pojem eno kremšnito, pa ne, da se ti zdi, to so najboljše kremšnite. So, ne, no, tako da naslednjič prines, prosim, za nas kremšnite. Pa ti lahko prideš? Mislim, me zelo navijajo tam v režiji. Ja, vidim, da te zelo navijajo. Pa ti lahko prideš na Bled, pa greva še malo okoli jezera, pa ti še pokažem vse druge lepote Bleda. Ok, lahko me peleš na grad, ker še nikoli nisem bila na gradu. Z največjim veseljem. Moje oči dela na Bledskem gradu. No, evo zmeraj. Zrihtam ti za stonu stop, odlično večerjo. Pa še kremšnito. Pa še lep, prijeten večer z Davidom Gromom. No, evo, zmenem. No, zmenem. Okay. Smo se zmenili. Drugač pa sva rekla, joj, za načrte. Sam načrti to, joj, da res ne spustim. Ja, pač zdaj pripravljam pesmi za svoj drugi album. Okay. Izide naslednje leto. Počas gre, ampak bo hvala ne. Bogu, sem še mlad. Naslednji mesec pa, v bistvu že naslednji teden, v roku dveh tednov pa snemam že svoj četrti video spot. In se mu potrudil, da ti bo všeč. No, super, super. A bomo pa videli zdajle še en tvoj video spot in sicer zavedno, o čem gre video spot? O čem misliš? Ja, o ljubezni, verjetno. Ne. Ne? Zavedno kaj? Ne, čisto si zgrešila, ta pa res ni o ljubezni. A res, o čem pa? Pa ta je tako, veš, življenjski problemi, tematika. Ha? Kako včasih je, a veš, včasih si leni tu trgovino po kruh, pa kakšne take stvari, ne. No, me zanima zdaj, prvo april je že bil, veš, ne me hecat. Ne, resno govorim, jaz se tvoj ne hecam. Resno? Res, o kruhu, daj o kruhu. Bomo pogledali, kje si snemal ta video spot zavedno? V Ljubljani, ta video spot sem snemal v Ljubljani. V Ljubljani, kje? Po celi Ljubljani smo se malo sprehajali, se vidi Prešernov trg, pa še marsikatera lepota Ljubljane. Zelo lep dan sem preživel. In sem zelo živ ob snemanju tega videospota in že tako nestrpno čakam, da na končno snemati svoj že četrti videospot, no. Res. Štir, to je kar velik zalogaj, ne. Koliko časa traja, recimo, da posnameš en videospot? Projekt? Jaz sem do zdaj rabil. Par mesecev, par tednov, par dni, kaj? Mesecev? Se dobite, rečete, gremo posneti, to je to in... Aha, ja, to se malo dogovorimo, kako in kaj bo v videospotu, kdo bo v videospotu in tako naprej. Nekaj časa traja, ampak samo snemanje pa... En dan, jaz sem do zdaj en dan snemal. Ampak bi si kdaj želel, veš, tako, ko imajo v Hollywoodu, pa tako. Yeah. Da bi tako snemal. 3 dni. 4 dni. 5 dni, cel teden. Pa šel pa v prikolico. Ja, pa šel prikolico. Pa v prikolico sedel, pa svoj stol bi imel, pa veš, jedu. Ja, da, ja, da. Svoje prikolico bi imel, David Grom bi gore pisal. Če ne si bom pa lez, naslednji si bom pa, evo, prav to bom pa prav zanje, hvala za idejo. Boš prišel s prikolico in s kremšnitam. Vse in kakšna parkoljca bo, s parkoljco, s kremšnitam, pa svoj stol bom prinesel in gor bom napisal s flomastrom, spet s flomastrom. Rdeča. David Grom. Prav. Ej, David, hvala ti, da si bil danes moj gost. Mi si bomo zdaj pogledali še tvoj video spot zavedno. V glavnem, obilo užitkov, pa obilo dobrega glasbenega ustvarjanja še naprej, pa še kdaj priti na obiskne. Jaz upam, da naslednjič, ko pridem sem, ne, jaz se bom potrudil, ja, naslednjič, ko pridem sem, da ne bom šel prej v šoping. A ti povem, kaj se mi je danes zgodil. No, povej za konec. Preden sem prišel sem, sem rekel, danes se bom pa zrihtil za na oddajo. Yeah. Glasbena skrinica, sem se viš v rekalcu, pa prej pa sem še srajca, gospe, pa tako. Prej sem še gospe Jolandi, ne, vrgu usta pohvalil, da me je pač pohvalila, pa tako. Zakaj sem to naredil? Čist preprostega razloga. Šel sem prej v trgovino danes, malo po šopingu, pa tako. In sem bil tako zelo malo slabe volje. In sicer... Kako ja, razumevajoča naša režija. Žalostna zgodba, vam povem. Oziroma, ni to ne toliko slag, lahko mi tudi laska tole. Ja. Ti povem kaj. Šel sem najprej prej v trgovino in potem malo se sprehajam in pogledam, je kakšna dobra srajca, neka dobra majica, karkoli. In me ena gospa ostavi. Oprostite, gospod, jaz lahko samo vprašam, kje je pa tukaj ženski oddelek?
Gospa, zakaj pa to mene sprašujete? Ja. A niste menedžer? A niste menedžer trgovine? Tako da ja, pač očitno sem se mal preveč uštimul, no, za... Ja, dobro, zgledajte, tole očitno ste nabriti fantiči, 93-letniki, veš? Naslednjič pridem... Samo zavestjo, ne z zlato žlico, ampak žlico samo zavesti. Očitno, ampak v bistvu zdaj, prej sem rekel, da sem bil mal slabe, ampak sploh ne rabim biti. Zakaj bi bil slabe volje? Zdaj sem na veseljaku. Ne rabim biti slabe volje, zaradi tega, ko je halo, menedžer. Ja, to ti je more laskata, ne? To je res kompliment. Jaz grem zdaj v menedžerske posle. No, evo, mi gremo pa k videoskotu. Zavedno tole bil David Grom, še enkrat pomahli, pozdravi vse. Hvala lepa, lepo, da ste gledali današnjo oddajo Glasbena skrinica. Jaz vam želim obilo dobrih pirkov, tudi če jaz se žemim, pa obilo užitkov v poslušanju moje glasbe in gledanju TV Veseljak. No, gremo video spotu zavedno, potem pa bomo spet skupaj do 22. Ne mine, ne mine, da Da ne bi prišla ti van Skrila, skrila se mi Na levo stran Ne mine, ne mine noč Da ne bi te v snu iskal Skupaj, skupaj s teboj Koga bral, vse mu izdal. Zavedno, zavedno ti boš ostala, skrivnost ki tiho vole, v meni spala. Zavedno, ostal bom jaz, le nekdo. Ostala skrivnost, ki tiho vole, v meni spala, zavedno ostal bom jaz, le nekdo. Te vslu iskal Skupaj, skupaj s teboj Tiho ga bral Vse mu izdal Zavedno, zavedno ti Boš ostala Skrivnost, ki tiho vole V meni spala Zavedno, ostal bom jaz Le nekdo Ostala skrivnost, ki tiho vole, v meni spala, zavedno ostal bom jaz.